Dobrodošli v dom Slovensko-Kanadskega društva Calgary. Moje ime je Mary Taranta Donnelly. Sodelujem pri društvu že okrog 40 let. Rojena sem v Sloveniji, v mali vasici Gančani, v lepem Prekmurju. Z veseljem vam povem o naši slovenski-kanadski skupnosti. Ko so se Slovenci naselili v Calgary, Alberta, se je porodila želja, da bi ustanovili center, kjer bi se lahko srečevali, praznovali in ohranjali slovensko kulturo, tradicijo in jezik. Ne samo zase, ampak tudi za prihodnje generacije. S tem v mislih so ustanovili društvo za našo skupnost leta 1966. V zgodnji 70-ih je skupnost kupila dvosobno šolo in je začela obnavljati. Od takrat je ta stavba šla skozi številne prizidke in obnovo, da je postala naše sedanje zbirališče. Prosim, pridružite se mi, ko se bomo ponovno sestali v dvorani. Tu naša skupnost praznuje in organizira številne prireditve in dejavnosti, kot so plesi, igre, tečaji jezika in kuhanja. Teh dogodkov so se udeležili tudi uradniki z različnih vej naše vlade, kot tudi višji predstavniki iz Slovenije. Skozi let je Slovensko-Kanadsko društvo gostilo slovenske plesne in glasbene skupine iz cele Kanade. Imeli smo svojo otroško in odraslo plesno skupino. Mešani pevski zbor je vedno pripravljen za nastop, kadar je to potrebno. Naša skupnost je sodelovala na otvoritvi slovesnosti zimskih olimpijskih iger Calgary leta 1988 in slavila uspeha takratnih jugoslovanskih športnikov. V poletnih mesecih prirejamo piknike, pečemo prašiče, zrezke na ražnju, barbecue in uživamo ta dan. V maju praznujemo materinski dan z nastopi mladih otrok, plesne skupine in pevskega zbora odraslih. Junija ponosno praznujemo obletnico našega društva in samostojnost Slovenije. Oktobra prirejamo vinsko trgatev, Grape Festival. Ukrasti grozdje, obešeno iz stropa in izogibanje zapora je zelo zabavno. Na tej prireditvi na svojo glasbo pogosto zabavajo tudi ansambli iz Slovenije. Novembra pripravimo in postrežemo brezplačno kosilo za člane. Istočasno imamo tudi tekmovanja pokušanje vina. Decembra Sveti Miklavž obišče naše društvo. Starši in stari starši pripeljejo otroke na okusno kosilo. Otroci so zaposleni z raznimi igrami in nestrpno čakajo prihod Svetega Miklavža. Slovenski duhovnik nas obišče dvakrat letno in obhaja sveto mašo slovenščini. Ti obiski potekajo okoli Velike noči in Božiča. Hvaležni smo Slovenskemu verskemu centru v Toronto, da poskrbi in omogoči te obiske. Društvo tudi organizira senior luncheons, srečanje upokojencev ob kosilo, ki poteka vsak tretji torek v mesecu od oktobra do maja. To je srečanje, obujanje spominov in uživanje hrane, ki
ki so ji pripravili starejši. Občasno nas zabavajo člani s svojimi harmonikami. Dvorana se polni slovenske glasbe in petja. Še en zelo uspešen program, ki mi je pri srcu in je v zadnjih nekaj leti naraščal, je pouk slovenskega jezika. V zgodnjih leti so pouk ponujali šolskim otrokom in so potekli soboto zjutraj. Zdaj se pouka, ki poteka četrtek zvečer od oktobra do maja, udeležejo druga in tretja generacija slovenskih Kanadčanov v iskanju svojih slovenskih korenin. Učenci se naučijo samo jezika, temveč tudi tradicijo svojih starih staršev. Radi pojemo slovenske pesmi. Študenti so se povezali z našo slovensko-kanadsko skupnostjo in razvila so se močna prijateljstva. Približno vsake dve leti organiziramo nabirko za obstoj našega centra. 35 prostovoljcev, mešanica mlajše in starejše generacije naše skupnosti, sodeluje v dve dni. Del zbranih sredstev podarimo lokalnim dobrodelnim organizacijam. Slovenska kanadska skupnost sodeluje v lokalnih kulturnih prireditvah. Dolga leta smo sodelovali na letnem mednarodnem sejmu hrane v Calgary in prejeli številna priznanja za hrano in razstave. Zadnjih nekaj let smo se sodelovali na Global Festu, kar letno organizira mesto Calgary. Na tem dogodku predstavljamo svojo slovensko kulturo in slovensko podeželje. Za zaključek bi ob tej priložnosti v imenu slovenske kanadske skupnosti v Calgary rada čestitala vsem organizacijam in podjetjem za vaše častitljive obletnice in dosežke. Želim vam še naprej uspeh. Naša skupnost je živa in se veseli junija praznovanja 55. obletnice našega društva in 30 let samostojnost Slovenije. Slovenija, čestitamo ob 30. letnici samostojnosti. Hvala, da nas povezujete. Kot je zapisal Simon Gregorčič, oj mati moja domovina, ljubezen moja ti edina. Bog čuvaj dobrotljivite, Bog živite, Bog živite.